Lepo pozdravljeni, me veseli, da ste prišli v takem številu. Moje ime je Gregor Zor in danes bomo predstavo o CBD-ju, malo CBD olju in o CBD-ju. Kaj je CBD olje? CBD olje v bistvu je ekstrakt iz konoplje, ki vsebuje kanabidiol. Kanabidiol, to je CBD, je kanabinoid, ki je prisoten v konoplji oziroma kanabis sativa. Kanabinoidi, kaj so to? To so snovi, ki so prisotne v konoplji. Jih imamo več. Do zdaj je bilo, no, zadnji podatek je iz avgusta 2015, jih je bilo izoliranih 141. Imajo taka bolj smešna, malo težka imena, tako da jih skrajšamo in govorimo o CBD-ju, THC-ju, CBG in tako naprej. Kar je pomembno vedeti je pa to, da kanabinoidi v rastlini so prisotni v obliki kislin. Ne? Se pravi, CBD-ja rastlina ne proizvaja. THC-ja tudi ne proizvaja. Proizvaja CBD-A oziroma CBD kislino. AES je po angleško, tako da uporabljamo kar ta izraz. Tudi THC ga ni v rastlini. Skoraj. No, nekaj ga je, ampak rastlina sama ga ne proizvaja. Kanabigerol A, se pravi kanabigerolova kislina, je tista, bi rekel, osnovna kislina, iz katere nastajajo vse ostale, se pravi CBDA, THCA in CBCA. Tle je lih en prikaz, nebo kaj ni misli, da tukaj. Prikaz te osnovne, se pravi kanabigerolove kisline in potem odvisno od prisotnosti različnih encimov nastane ali THC, ali CBD, ali CBC, seveda v kislinski obliki. Ne? In potem z uporabo toplote, segrevanjem recimo, spremenimo iz kislinske oblike, se spremeni v nevtralno obliko. Se pravi, iz THC-a nastane THC in iz CBD-a nastane CBD. Še ena pomembna stvar, ki bi jo rad poudaril, je, da poleg kanabinoidov so zelo pomembni tudi terpeni. Kaj so terpeni? To so substance, ki dajo vonj rastlinam. Ne, recimo en tak primer je limonen. To je, če povohamo limon, to je limonen. Ne. To je terpen, ki ga dobimo, recimo limone, je prisotna tudi v konoplji. In v konopljih je več kot 200 že bilo izoliranih. Zakaj so pomembni terpeni? Terpeni so pomembni prav zaradi tega sinergističnega učinka, ki ga ima konoplja, ki je specifično, dajmo reči, za konopljo. Kaj to je? Entourage efekt upravlja tudi. To je, dajmo reči, vsota, se pravi posameznih učinkovin, je večja kot posamezne učinkovina. Ne? Če uporabim prispodobo od dr. Sančecele, ne? Ona je rekla, da recimo en kanabinoid je kot violina, ne? Celoten izolat, pravi ekstrakt iz konoplje, je pa kot orkester. Violina je super je poslušati, ampak orkester je čisto druga zgodba. Ne? In če vemo, da v konoplje je več kot 1000 učinkovin, je razlika med violino oziroma 1000 inštrumenti, ki igrajo. Ne? Se pravi, vsak inštrument igra, vsak trpen, vsak kanabinoid vpliva in delujejo sinergistično. Se pravi, efekt se poveča. 1 plus 1 ni 2, 1 plus 1 je 10. In to je zelo pomembno. Zakaj? Ker če mi ekstrahiramo samo en kanabinoid in porabimo samo en kanabinoid, nima istega učinka, kot če porabimo ekstrakt iz celotne rastline. Tudi tej terpeni že sami po sebi imajo določene učinke. Tle mogoče ni videti. Alfa-pinen, ne? Pinen, pinus, to je bor. To je tisti vojn po iglicah, recimo, že sam alfa-pinen ima določene lastnosti, se pravi, je protibakterijsko delovanje ima, je bronhodilatator, se pravi, poveča vdihavanje. To je indirektno potem vpliva, recimo, na absorpcijo kanabinoidov. Limonen, kot sem že prej omenil, ima tudi svoje učinke. Deluje tudi proti bakterijsko, je temu reči tak stimulant, se pravi, bolj dvignete, dobro je za depresijo, pa za take stvari. Tudi je bronhodilatator. Še enkaj je zanimiv, predvsem pri delovanju z kanabinoidi, je mircen oziroma beta-mircen.
tega dobimo recimo v mangu. Betamycin deluje sedativno. Ne? V določenih količinah, da mu reči nad 0,5%, deluje sedativno, pa ne samo to, tudi poveča prepustnost med žilno možgansko bariero. Se pravi, učinkovine, kanabinoidi, lahko prehajajo med krvožiljem in možgani lažje in hitreje. Ne samo to, prehajajo tudi lažje v celico, ker se kanabinoidi imajo učinke tudi noter v celici. Se pravi, izredno pomembno. Potem imamo beta-kariofilen, ta je recimo prisoten v črnem popru, pa tudi v klinčkih, pa še en kup drugih. In če to bi dodal, ne, te zdravilne lastnosti dosti od rastlin so prav zaradi terpenov oziroma delovanja terpenov. Zdaj, kje dobimo vse te učinkovine? Te učinkovine so v konoplji prisotne v teh specializiranih strukturah, ki jim rečemo trihomi. Evo, tle je ženski cvet konoplje in če povečamo, ne, vidimo te specializirane strukture, se pravi pecelček pa glavca na koncu. Tle je še skematski prikaz, kako to zgleda in vidimo, da v tej glavi so noter terpeni in kanabinoidi. Kanabinoidi seveda v kislinski obliki. Tle je še ena slika, da si lažje predstavljamo. To je slika z elektronskim mikroskopom. Tle pa že vidimo, trihomi je zanimivo, da prehajajo iz prozorno oblike oziroma prozorne barve v mlečno barvo in na koncu v jantarno barvo. Zakaj je to pomembno? To je pomembno, ker se vsebnost učinkovin, kanabinoidov in terpenov spreminja. Se pravi, procenti se spreminjajo in tudi sestava se spreminja. To ima izredno pomemben. Pomembno je, recimo, če hočemo imeti določen efekt, moramo rastlino dobiti v pravi fazi. Ne? Ker če ne, lahko je efekt čisto obraten. Zdaj, kako delujejo vse te učinkovine, oziroma zakaj delujejo na nas? Ne? To je pa zaradi tega, ker imamo mi v nas endokanabinoidni sistem. Kaj je endokanabinoidni sistem? To je homeostatični regulatorni mehanizem. Po domače povedano, kaj dela, vzpostavlja ravnovesje v organizmu. Je izredno pomemben sistem, vpliva na skoraj vse fiziološke procese v našem organizmu. Ne bom vas smatral, kako je to vse sestavljeno. Dajmo samo vedeti, da so določene sporočevalne molekule, te mi rečemo endokanabinoidi, endo pomeni znotraj, kanabinoidi pač iz konoplje ime, in ki se vežejo na določena mesta na celici. To so kanabinoidni receptori, ampak tudi drugi. Ne? To si lahko predstavljamo kot celica, da je neka hiša, ki ima en kup vrat, ta vrata imajo ključavnico. Ta ključavnica je v bistvu mesto za vrata, so pa receptor. In seveda pravi ključ odpre pravo ključavnico. Če je pravi sporočevalec, recimo endokanabinoid, se lahko veže na določeno ključavnico in pač se odprejo vrata in nekaj se zgodi. To je zelo ponastavljeno, ampak za razumevanje je čisto zadosti. Evolucija EKS-ja bom uporabljal kar kratico, ker je pač spet eno takih imen, ki se rado zaplete. Vemo, da je pomemben prav zaradi tega, ker je nastal že pred 550 milijoni let. In narava je taka, da če ena stvar ne funkcionira, hitro gre ven iz evolucije. Ne. Se pravi, je obstal in je prisoten pri vseh vretenčarjih. Od rib do sesalcev. Vsi ga imajo. Tudi nekateri nižji organizmi, kot so recimo gliste pa plaščari. Za primerjavo tle še konoplja naj bi nastala pred 34 milijoni let. Se pravi, EKS se je razvil precej prej. Ne. Na kaj vpliva? Že prej sem rekel, na skoraj vse fiziološke procese v telesu. Vpliva na apetit, hranjenje, krvni tlak uravnava, pretok krvi v možgane, na slabost ta odziv na bruhanje tudi, na imunski sistem ima velik vpliv, ga zvišuje oziroma znižuje imunski odziv, na otekanje, se pravi inflamacijo, na rast kosti,
na spomin, psihično počutje, spolnost. Tle vidimo tudi, kje so prisotni receptori, recimo največje področje, recimo organi, spolovila in tako naprej, ampak raziskave vedno bolj potrjujejo, da te receptori so prisotni na skoraj vseh celicah. Se pravi, vpliva res skoraj na vse. Bolečina, motorika, zaščito živčeja. No, zdaj pa da prejdemo na CBD oziroma kanabidiol. Je najpogostejši, najštevilčnejši kanabinoid v industrijski konoplji. Povprečno ga je tam nekaj do 1% v Sloveniji. Ni psihotropičen, se pravi, ni zadetosti. Je lipofilna molekula, lipofilna, kaj to pomeni? Lipo, se pravi lipidi, to so maščobe, filna, da ima rada. Se pravi, se topi v maščobah, praktično je netopen v vodi. To je pomembno, recimo pri ekstrakciji in pri mešanju. Kar se tiče vezave, vas ne bom govoril s tem, je pa se veže na, ne samo na kanabinoidne receptore, pa tudi na druge stvari. Tle še so strukturne formule, da vidimo, to so endokanabinoid, ta najbolj pogost, anandamid, samo primerjava, da niso si jih podobne zadeve, ampak delujejo pa na iste receptorje. Zdaj, v kakšnih oblikah dobimo CBD. CBD je dejansko največkrat ekstrahiran iz ženskih svetov konoplje ali pa tudi iz drugih zelenih delov, je pa ga je v procentu dosti manj. Ekstrahira se ga v različnih topilih, kot se že prej omenil, ni topen v vodi, se rabi, spravi, rabimo neko organsko topilo, recimo rastlinska olja, alkohol, tudi s CO2 se ga da ekstrahirati. Tle, samo da vidim, da bo miška, adeva. Tukaj vidimo CBD v čisti obliki, izoliran CBD je v obliki praha, tako bel oziroma rumenkast. Tle je pa ekstrakt, ne samo CBD, ampak z vsemi učinkovinami. Se pravi, ta smola, rata taka pasta, lepljiva. Poznamo pa tudi sintetični CBD, to je pa tisti, ki ga sintetizirajo v laboratoriju. Kar se tiče efektivnosti CBD-ja, kako učinkuje, je bila študija narejena letos, oziroma letos je bila objavljena februarja, v kateri je tudi sodeloval dr. Hanuš, ki je bil že parkrat v Sloveniji, kjer so dokazali razliko med čistim CBD-jem delovanju in v ekstraktu. Ne. In tle lepo vidimo, evo, ta bell-shaped curve, ko pravijo Američani, to je zvonasta oblika odziva. Se pravi, čisti CBD učinkovit je samo na specifični, recimo, kvantiteti. Večja količina, manjša količina ne deluje. Pri ekstraktu, pa zanimivo, s povečanjem količine se efekt tudi povečuje. Ne? In isto vidimo tle. Se pravi, gotovili so, da ekstrakt vsemi učinkovijami je dosti bolj učinkovit kot ta čisti CBD. Sintetični je pa še manj učinkovit, to pa mora biti jasno. CBD olje, kaj je to? Dejansko tu je CBD v določenem mediju in ta medij ponavadi je rastlinsko olje, lahko je konopljeno, lahko je olivno, lahko je MCT olje, lahko je alkoholov recimo. Ne? Če je pa CO2 ekstrakcija, je pa, ne rabi nobenega medija, je pa to dejansko, ko CO2 izklepi, ker je plin in je čisto. Zdaj, različne medije imajo različne lastnosti in različne, bi rekel, pozitivne in negativne lastnosti. Prednosti CBD-ja v olju je predvsem to, je trajanje učinka, se pravi, učinek je daljši, primerjavi recimo z inhaliranjem, ker pač dlje časa ostane v organizmu. Doziranje je zelo natančno, če imamo produkt, ki vemo, koliko je procenten, ne? Recimo 5% CBD, vemo približno, da ena kapljica, ne? Ima 2,5 mg CBD-ja, da 4 kapljice 10 mg CBD-ja lahko zelo natančno doziramo in vemo, koliko smo vzeli in vemo, če to učinkuje ali zmanjša tako večjo dozo. Tudi absorpcija je učinkovita. Ponavadi se jemlje podjezično, zakaj, ker tam je sluznica in se lepše absorbira. Ne gre skozi prebavni proces, ampak gre direktno v kri,
kar je boljši, boljši efekt. Ne? No, še ena oblika porabe CBD-ja je tudi v tako imenovanih e-tekočinah. Uporabljajo se v uparjevalnikih oziroma v teh e-cigaretah. Imajo različne vsebnosti CBD-ja, nekako 2-5%. Treba podariti, da nikotina tle ni, ne? Se pravi samo CBD. In dosti teh produktov ima čisti CBD noter, nekateri pa imajo tudi ekstrakt, kar seveda je boljši. Imajo še različne okuse, pač da prikrijejo oziroma da so bolj, temu reči, palatabilni. Prednost, zelo hitro učinkujejo. Ne? To gre direktno v pljuča, izključi v kri in učinek je v 3-10 minutah, je tista maksimalna doza v plazmi. Doziranje je tudi zelo enostavno, ker človek takoj občuti učinek in če mu je zadosti, pač preneha. Priročnost lahko imaš bilo kdaj sabo. Ne? Je pa zanimivo to, da tudi je zelo uporabno pri ljudeh, ki se hočejo odvajati od cigaretov. Ta študija, ki je bila narejena 2013, recimo samo v enem tednu, te ljudje, ki so uporabili CBD, kateri so začutili potrebo po cigaretu, se je za 40% zmanjšala poraba cigaretov. In po tem tednu je še zmeri delovalo naprej. Zakaj? Ker CBD ostane v organizmu, je lipofilen, se topi v maščobah, se ohranja v maščobnih celicah in se počasi sprošča. To so vsi kanabinoidi delujejo na tak način. Evo, zdaj pa idemo na delovanje kanabidiola. Ima ogromno učinkov. Ne? In to je malo težko razlagati nekomu, ker smo navajeni, da ena stvar deluje na eno stvar in to je to. Ne? CBD deluje, bi rekel, holistično na celoten organizem. In eni od teh učinkov so recimo na živčne celice. Ščiti in jih obnavlja. Spravi je neuroregenerativen in neuroprotektiven. Zmanjša imunski odziv, ki je to pomembno. To je pomembno recimo pri autoimunih boleznih, kjer naše telo, imunski sistem, napada lastne celice in lastne tkiva. Nekaj narobe pač in napada ta tkiva, recimo. In CBD zmanjša oziroma popolnoma uniči ta odziv, pretiran odziv. Ne? Stimulira rast kosti, deluje na te celice, ki so zadolžene za rast kosti. Je zelo močen antioksidant, močnejši od vitamina C in vitamina A. Deluje na psiho, predvsem tako, da pomirja. Preprečuje paniko, anksioznost, to depresijo, jo popolnoma izniči, ampak občutki v glavi so klin. Ni nobene zaspanosti ali pa zadetosti. Samo te, bi rekel, te občutke jih popolnoma izniči. Tudi zmanjšuje nivo krvnega sladkorja, vemo, da to je danes problem, ne? Posebno pri diabetesu, pri sladkorni. Ima protikrčno delovanje, zato je zelo znan CBD, posebno pri otrocih, ki imajo te epileptične napade, ki so lahko zelo hudi, več ali manj zaradi genetske mutacije. In CBD prav zaradi tega, ker ni psihotropičen, je priporočljiv za otroke. Je pa treba to povedati, da ni vedno samo CBD dovolj, recimo, za epileptične napade. Ne? Ampak tukaj kasneje. Protivnetno deluje, to je spet ena posledica imunskega odziva, protibakterijsko. Poleg CBD-ja tudi CBDA je zelo močen pri delovanju proti bakterijam. Preprečuje bruhanje, spet CBDA je skoraj 20-krat močnejši kot CBD, prav pri temu refleksu, ki je recimo prisoten pri pacijentih, ki so na kemoterapiji oziroma zdravilih za AIDS, ker nam mora držati neč dolne. Vse, kar daje usta, to gre ven in to prepreči zelo učinkovito. Zmanjša tveganje za zamašitev vrteri. To je spet ena taka zadeva, ki pride prav dan danes, ker jemo nepravilno večino. Inhibira razširjenje rasta rakavih celic. Se pravi, ne samo THC, tudi CBD pri določenih rakih deluje s tem, da zmanjša razširjenje rakavih celic, ampak tudi jih ubija. Spravi apoptoza, kaj je to? To je programirana celična smrt, po domače celica naredi samomor.
ampak na lep način, tako da se spaketka, ne, lepo, da prije druge celice jo pospravijo. Ker celica lahko propade tudi tako, da bre z nekrozom. To pomeni, da se razlije. In takrat je imunski odziv, pa je, ne, ni fajn. Kar je zanimivo tudi to, da deluje na naše gene, epigenetsko. Se pravi, določene gene jih utiša, določene pa lahko pospeši, ampak več ali manj jih utiša. Se pravi, tisti geni, ki delujejo nepravilno, jih lahko zmanjša njihov vpliv, kar je pa zelo zanimivo, da neka tuja snov, ki je rastlinskega izvora, deluje na naš DNK. Tukaj je še skematični prikaz, samo da vidimo, da res CBD ima ogromno učinkov v primerjavi z drugimi kanabinoidi, čeprav tukaj THC-ja ni. Kot sem še prej omenil, CBDA, se pravi CBD-jeva kislina, ima tudi učinke, čeprav deluje drugače, ampak zelo učinkovito so ga uporabljali recimo na Češkem že v 50-ih, 60-ih. Recimo to protibakterijsko delovanje, posebno na gram pozitivne bakterije, stafilokoke, streptokoke, zelo učinkovito so zdravili, recimo dekubitus, to so preležnine, tudi antivirusno delovanje, herpes so zdravili, ta simplex herpes, navaden herpes, herpes zoster, se pravi pasavec. Kot sem že prej omenil, učinek proti bruhanju je 20-krat močnejši od CBD-ja in seveda deluje proti vnetno. Zdaj pa vam bom predstavil par študij za specifične bolezni. Začnemo z rakom, ker je pač razširjen toliko. CBD zavira rast rakavih celic. Ne samo rast, ampak tudi jih ubija. Preko, ko sem že prej omenil, procesa apoptoze, to je programirana celična smrt, ko smo prej rekli, ne, celica. Rakave celice imajo to lastnost, da se ne prestano množijo. Normalna celica, dajmo reči po 50-ih, 60-ih delitvah, ve, da je stara in začne ta program apoptoze in dejansko naredi samomor. Ne. Rakave celice pa tega nimajo, zato pa se neprestano množijo. In CBD sporoči tej celici, da je čas, da naredi samomor. Zmanjša tudi agresivnost rakavih celic. Kot sem že premenil, prek utišanja, spravi epigenetskega učinkovanja na ta IDN gen in spet programirana celična smrt, autofagija, to pomeni, da se celica poje dobesedno sama sebe, ampak spet lep način, da se odstrani od organizma. Moram pa povedati, da te raziskave so bile narejene le na določenih vrstah raka. Rak lahko nastane skoraj iz vseh celic našega telesa. Ne? In CBD je učinkovito deloval le pri nekaterih. Pri večini drugih je mora biti še kakšen drugi kanabinoid prisoten. Ne? In tukaj govorimo o THC-ju. Je pa tako, THC in CBD sta brata in sestra, dajmo reči. Deluje sta najboljši skupaj. Odvisno je samo od razmerja. Pri levkemiji so tudi le študije in tudi so pokazali, da sproža to apoptozo, pri pljučnem raku, inhibicija metastaz, glioblastoma, to so rak na možganih, ne, ki pa ne nastane iz nevronov, nastane iz teh pomožnih celic, glija celic, ki nastanejo rakaste. Ne. Je pa treba tle povedati, da prav recimo pri raku možgane glioblastomu, je ponavadi bolj učinkovit THC in manj CBD. Pri določenih rakih dojke, ne, ponavadi so trije, ta je z imun z HER2, pa ta triple negativ, pa še eden, pri teh deluje, no so gotovili, da je bolj učinkovit CBD v določene procento. Je pa še zvedno tudi drugi kanabinoid prisoten. No, sladkorna bolezen, CBD, kot sem že prej omenil, znižuje raven sladkorja v krvi. Ne samo to, ker deluje antiinflamatorno, ker je antioksidant, prepreči tudi te stranske učinke, da moramo reči te grde bolezni, kot so oksidativni stres, inflamacija, fibroza, se pravi celice se pretvarjajo, neke druge celice, prepreči tudi smrt celice, se pravi zaščiti celice.
eden od teh stranskih učinkov sladkorne je tudi to, da poškoduje mrežnico, oči, dosti krat. In tudi tle so raziskave pokazale, da CBD zaustavi ta proces in nasplošno zaustavi potek bolezni, kar je pa zelo pomembno. No, tle še je primer ene študije, ki še ni bila objavljena, ki nam kaže, kako CBD zmanjša krvni tlak. Tle v, no, miška, evo, v rdečem je normalno, v plavem je pa učinek CBD in vidimo, da na sistolični krvni pritisk ga zmanjša. Tudi antiskemično deluje, poveča pretok krvi v celice, kjer jim kri manjka oziroma kjer jim manjka kisik. In to deluje preventivno in deluje celo post napadno. Spravi, dva dni po napadu lahko z jemanjem se izboljša stanje in tudi do 50%. Zmanjša tudi tveganje za zamašitev arterij. Kar se tiče živčevja, sem že prej omenil, upočasni nastajanje poškod na živčnem sistemu, na možganih in obnavlja živčne celice. To je primerno za široko paleto bolezni, od demence, recimo najbolj širna oblika demence je Alzheimerjeva bolezen, do multiple skleroze, Parkinsonova bolezni, Huntingtonova bolezni, tle je primer recimo Alzheimerjeve bolezni, študije, ki so bile narejene, zmanjša otekanje, pri Alzheimerju nastaje tako imenovane mieloidne plaki, pa ta v pentli, ne, pride do, kot vidimo slike, do degeneracije delov možganov. In CBD preprečuje prav tem amiloidnim plakom, da poškodujejo možgane in modulira tudi imunski odziv, kot sem rekel. Ne? Imunski sistem dosti krat naredi škodo, posebno pri takih autoimunih boleznih, tako da omili ta imunski odziv. Kot sem že prej omenil, ni samo CBD. Pri dostih, to so raziskave, ki trenutno potekajo na teh specifičnih boleznih, pri večini bolezni je zraven tudi še kakšen drugi kanabinoid, recimo delta-9-THC, tetrahidrokanabinol oziroma THCB, tetrahidrokanabivarin. Brat in sestra in še prijatelj zraven. Epilepsija, no, CBD je zelo poznan, kar se tiče epilepsije, posebno, ker prizadene recimo otroke, te različni sindromi so več ali manj genetsko pogojeni in je hudo videti te otroke, ki imajo lahko tudi do 300 epileptičnih napadov na dan. In veliko študij bilo narejenih, kar bi poudaril, je to ta študija, ki je bila narejena v Sloveniji, ki so na majhnem številu pacijentov, se pravi 15, so jim dajali CBD v obliki ekstrakta, se pravi ni bil čist CBD, in pri 13 od 15 bolnikov so opazili zmanjšanje pogostnost napadov, zmanjšanje krčev, izboljšanje motoričnih sposobnosti, razpoloženje itd. Se pravi, in to je bila preklinična študija in ni bilo stranskih učinkov. Takih študij je ogromno in kar dokazuje na efektivnost CBD je tudi to, da je farmacija zelo zainteresirana za to, recimo GW Pharmaceutics, to je ena farmaceutska firma, ki najbolj se ukvarja, da moram reči, z konopljenimi ekstrakti, no Epidolex, to je čisti CBD. Ne? In pri različnih sindromih, Dravetov sindrom in tako naprej, prav zdaj potekajo različne faze kliničnih študij z velikim, večjim številom pacijentov, ne? Se pravi od 100 do 400 in več pacijentov, je nekaj na tem, če farmacija toliko del. Ampak problem je pa to, ker Epidolex, ne, kot sem rekel, je čisti CBD, ni ekstrakt. In vemo, da ekstrakt deluje boljši. Pri psiholoških boleznih, kot sem že prej rekel, CBD umirja, pomiri, zmanjša anksioznost, posttraumatični stres sindrom je tudi zelo učinkovit
paniko, panične napade, vse to zmanjša. Tudi tremo, recimo tremo pred nastopanjem. Umirite, če te šef razkuri, karkoli. Zelo učinkovito, ne, deluje prav na psiho. Tle sem dodal zraven še terpen ali linalol in limonen, ki tudi ima sta ta podoben učinek. Spet pomen celotne ekstrakcije iz rastline, ne pa samo CBD-ja. Zmanjšanje imunskega odziva. Kje bi bilo to pomembno? Pomembno je pri autoimunih bolezni, kot se že prej omenil. Reumatoidni artritis, recimo, ki telo napada sklepe, ne? Ali pa multipla skleroza, kjer spet imunski sistem napada celice, ki, odkud rekel, živčne celice med sabo komunicirajo z kablje, da moreč, ne? Ta kabel ima izolacijo. Okay? In te celice skrbijo za to izolacijo glija celice. Imunski sistem napada te celice in ni več izolacije. Se pravi, signal ne poteka. CBD zmanjša ta napad in umiri in tudi, smo še prej rekli, je neuroregenerativen, obnavlja celice in preprečuje napade. Kje še se lahko uporabi? Pri prisaditvi organov. Kdo imamo organ od druge osebe in normalno naš imunski sistem ga začne napadati, ker je nek tujk. Tudi tle omili ta napad, ker če ne, ti pacienti ponavadi morajo imati določena zdravila celo življenje. In vemo, da ta zdravila imajo stranske učinke, CBD pa jih več ali manj nima. Alergije, tudi spet nepravilen odziv imunskega sistema na neke tujke, ki pa nam nič ne škodijo, recimo cvetni prah. Ne? Spet omili ta odziv imunskega sistema. Fantastično deluje za kožne bolezni, luskavica, pa tudi za akne, kjerkoli se celice prehitro množijo, nepravilno množijo, nastaja otekanje, se pravi inflamacija, ta trojni efekt, ta študija, ki je bila narejena na Madžarskem, tle prikazuje, to so detalji, ki niso važni, ampak preko različnih vezave na različne stvari, zmanjša recimo pri mozoljih, pri aknah, nastajanje tega loja odvečnega, ne utiša, ampak samo zmanjša na normalen nivo, kar je pomembno. Ne? Se pravi, deluje tudi tako, da prepreči preveliko namnoževanje teh celic, imamo recimo pri luskavici, in deluje, se pravi, protivnetno, ker pri vseh teh tudi predovnetja. Je še en kup drugih bolezni, kjer se da uporabiti CBD, recimo pri skizofreniji, prav zdaj potekajo raziskave in študije, če CBD deluje epigenetsko, se pravi, da bi deloval prav na gene, ki so, zadolženi za to, da nastane skizofrenija. Ne? Epigenetsko delovanje, to so že dokazali na koži, da deluje, da dejansko umiri, utiša ta gene in zdaj mogoče deluje na enak principu tudi pri skizofreniji, kar bi pomenilo, da jo dejansko lahko ozdravimo, ne pa samo da lajšamo simptome. Slabost in bruhanje, že prej so omenil CBD in CBD-jeva kislina. Ena stvar, ki je malo pozabil, je ta bolezen norih krav, Creutzfeldt-Jakobsen sindrom, nekaj časa nazaj je bilo bolj aktualno. Ne? Študije so pokazale, da CBD prepreči tem prionom, to so pač nepravilno zviti proteini, ki imajo to verižno reakcijo, da možganih se veže na druge proteine in povzročajo podobne simptome, kot recimo Alzheimerja bolezen, hepatitis, rast kosti, recimo spodbuja te celice, ki so zadolžene za obnavljanje kosti. Zmanjša kontrakcija črevesa. THC deluje obratno, poveča kontrakcija črevesa. Tudi zelo uporaben je pri odvajanju od drog. In sicer alkohola, opijatov, pa tudi nikotina. Kot sem že prej omenil, CBD je prisotno v vseh vrtenčarjih. Tudi pri naših hiških ljubljenčkih. In imamo lepe primere, kako to deluje pozitivno na pse, na mačke, pa tudi na hrčke, papige, želve, pa vse, kar ima hrtenico. Lajša različne težave, recimo, pri pseh pa pri mačkah, ki imajo anksioznost, se bojijo, pitarde pokajo, karkoli, ne, to vse obleži,
zelo čudovito deluje protivnetno, spravi na sklepe ali pa tudi na koži. Antioksidantov vemo, da je en kup, bi rekel, načinov uporabe za CBD, pa ne samo CBD. Kar se tiče varnosti CBD-ja, preklinične študije so pokazali, da je zelo varen, tudi v večjih količinah, tu govorimo 8 gramov na dan čistega CBD-ja, se je izkazalo za varno, ker so kar velike količine. Kar je pomembno tle poudariti, da CBD je inhibitor določenih encimov. Taka CYP450, CYP450, to je družina encimov, posebno ta dva encima sta zadolžena za razgradnjo kar velikega števila zdravil. Spravi, to je pomembno vedeti pri bolnikih, ki jemljajo tudi konvencionalna zdravila. Zakaj? Ker če CBD blokira ta encim, ki razgrajuje to zdravilo, pomeni, da je več tega zdravila v toku. Se pravi, treba paziti. Stranski učinki, običajno jih ni. Pri večjih dozah, kot sem že prej rekel, to so zelo velike doze, ne, to govorimo o gramih, so določeni stranski učinki, ima to pri manj kot 10% pacijentov. Zaspanost je en tak stranskih učinkov, so vsi lažji stranski učinki. Nekateri imajo prebavne motnje, izčrpanost, izguba apetita. Evo, hvala za pozornost. Vas povabim tudi, da nas obiščete. Smo v hali A2, Herbex, Center za prehransko in herbalno kozmetično svetovanje. Zdaj pa, če ima kdo kakšno vprašanje, karkoli, rade volje. In vidim že eno v publiki, ki nestrpno čaka, da bo kaj vprašal. Prosim. Zdaj na zadnje smeh, da razgrajuje konvencionalne zdravila, ne? Ne razgrajuje. Veže se na encim, ki jih razgrajuje. Spravi, da blokira. Ampak, a govorimo o naravnem ekstraktu CBD-ja, a govorimo samo o... Isve. CBD. CBD kot sam, ne, ali je v ekstraktu, ali je pač izoliran, deluje enako. Enako. Veže se na ta encim, ta dva encima, ki sta zadužena za razgradnjo, da ima reči 60-70% zdravil. Če pa naredimo ekstrakt iz rastline, ki vsebuje vse ostale substance in kanabinoide, se pa ta efekt uravnava? Se ne uravnava, ne. Žalost ne. To je treba biti pozoren pri jemanju teh konvencionalnih zdravil. Samo, ker se poviša recimo nivo teh zdravil. Pri zdravilih je ukalkulirano recimo, koliko se ga razgradi, in koliko ga ostane v telesu. Če jemljaš ti ena zdravila, ki znižujejo krvni tlak in CBD znižuje krvni tlak, je treba biti pozoren. Zakaj? Ker že CBD ti zniža krvni tlak, kar je namen tega, ne, da se rešiš konvencionalnih zdravil in da uporabljaš samo CBD. Ampak moraš biti pa spremljati to stanje, da če jemljaš še konvencionalno zdravilo, da ni, da ni zniža preveč ta krvni tlak. A pa recimo, ostali kanabinoidi tega efekta ne uravnavajo, kako? Ne pride do te sinergije, da tega recimo... Ne, recimo CBD zanimivo se veže na ta encim, ne, in deluje sinergistično s THC-jem, tako da ga THC ne razgraja, se pravi imaš THC-ja več v organizmu. Se pravi, to je spet ena interakcija brat-sestra CBD-THC, ne. Ker THC v organizmu, če ga jemliš oralno, se razgradi oziroma se pretvori iz delta 9 oblike v delta 11H obliko. Ta delta 11H oblika je pa 4 do 5 krat bolj psihotropična. Se pravi, kot mače bolj zadene. In če je manj tega, si manj zadet, kar je pa, dajmo reči, nekateri ni všeč, ne, posebno starejši pacijentom, se pravi i boljši to učinkovanje CBD-ja, ne, skupaj s THC-jem. Vidim, da nekaj še ni prav jasno. Ne. Ni tako, da je razlika, je CBD-ja CBD-ja. A zdaj, razlika nam s konopljima smolo, kjer je tudi CBD, mi bo ta encim nekaj, mislim, tako bo prišlo do tega stranskega učinka, da razgraduje posledično
Veže se na encim. Če ne jemneš nobenih zdravil, nema veze. Ne razgradi konvencionalnih zdravil. No? Ja, je večja količina jih, se ni nič narobe, ampak je treba paziti. Proti ceri, koliko naprej svali potem? Kjo se bo ECBD. Ja. Ja. Ampak spet odvisno od količine. Ne? Procenta CBD-ja v konopljeni smoli. Če je 4%, je en efekt, je toliko encima. Encima je ponavadi vedno je omejena količina, toliko je pač. In če ga zasede vsega oziroma pol, ga pol ostane za druge zdravila. Če ne pa ne, če je 4% ga zasede recimo eno desetino, pa ni nobenega efekta. Če je pa 20%, je pa čisto drugačen efekt recimo. Ne? Spravi, pomembno je vedeti razmerje kanabinoidov kot vedno, zaradi tega, da lahko titriramo in zaradi tega, da vedno kakšno vpliv ima tudi na druge, recimo tudi stranske učinke. Ne? Analize so potrebne, vedeti koncentracijo, ne samo CBD-ja, ne samo THC-ja, ampak tudi terpenov. Ko sem prej omenil, zaradi sinergistična učinka, eni te dvignajo, eni te spustijo, eni te umirijo in tako naprej, kar je pomembno pri določenih boleznih. Kaj pa te praktične, kje dobimo CBD olje, koliko je korektna cena za CBD olje, v kakšni obliki ga uzivamo, kako doziramo, ali lahko kaj tega sami doma pripravimo, na kakšen način to doma pripravimo. Mislim, da je obseg tega predavanja malo ne, za ekstrakcijo. Ekstrakcijo se da naredi doma, imamo enega eksperta tle, ne samo enega, kar več ekspertov. In, proces je zelo, rekel, posprošeno, ti imaš ženski cvet, ne? Kjer so te kanabinoidni terpeni prisotni. Kaj boš, da jih moraš sprati dol? Kako jih spereš? Z nekim organskim topilom. To je lahko alkohol, lahko je olje, lahko je CO2. CO2 je pa navadi nimaš, ne? Te moraš z alkoholom, da spereš dol. Kaj se zgodi? Ta alkohol mora izhlepeti. In potem dobiš to koncentrirano količino. In to je to, zelo enostavno. Je pa pomembno, kakšno topilo uporabljaš. In proces in tudi, kot sem že prej omenil, ne, v rastlini so kanabinoidi prisotni v obliki kislin. Se pravi, ne dobiš ti CBD-ja, dobiš CBD-a, ki moraš potem še segrevati, da pride do pretvorbe oziroma dekarboksidacije. Kaj pa če tega sami ne naredimo doma, ki pa potem lahko kupimo kvalitetno CBD-olje? Pri nas, Herbex, ja. Uh-huh. 5%, 4,4%, imamo marsikej, se pravi, pa tudi v različnih topilih, kot sem že prej omenil, recimo, če alkohol je lažja absorpcija, okusi so tudi važni. Nekaterim, recimo, CO2 ekstrakt ni všeč, ko ima tak močnejši okus, nekaterim konopnje olje ni všeč, nekaterim olivno olje ni všeč, nekaterim pač ta alkohol ni všeč, se pravi, to je stvar okusa. Ne? Je pa pomembno, da je nekomu všeč okus, ker če mu je všeč okus, bo imal to stvar bolj redno, če mu ni všeč, vse vemo, kako je, ne? Ampak ni ekstrakt, se pravi smola, pravi se. Ja, ekstrakt je smola, ampak drugo, ti lahko... Drugo kot če v alkoholu in olivno. Ti lahko ekstrahiraš tudi v olivnem olju. Aha. Uporabljaš kot medij za ekstrakcijo olivno olje. Aha, aha. Ker se topijo kanabinoidi in terpeni v maščobah. Aha. Olje maščoba. Okay. A bo samo ti sprašovala, ok? Zadnje vprašanje, a moramo to potem zavziti skupaj z neko maščobo, da se veže to v telesu? Boljše je, ja. Oziroma odvisno od učinka, ki ga hočeš imeti. Ker maščobe so tudi različne in se različno absorbirajo v črevesu. Imaš kratke maščobe, srednje maščobe in dolge maščobe. Ne? In vse te imajo različne metode absorpcije, kje se absorbira in kako se absorbirajo. In če hočeš imeti boljši učinek, recimo je boljši, da se absorbirajo na tak način, da preidejo jetra. Zakaj? Da se ne zagradi. Zato efekt je boljši, če grejo direktno v kri. To so tudi različne metode, recimo tudi pri THC-u, ne, pri uporabi svečk. Uporabljamo svečke prav zaradi tega, da se izognemo, da gre v jetra. Da naredimo obtok, se pravi po venah in gre direktno v kri. Efekt je boljši, ni pretvorbe v te stranske učinkovine, ki imajo, pa se vemo, THC je bolj psihotropičen, CBD je isto, se pretvarja tudi CBD v 7 in 6 OHCBD. Ne? Ampak raziskave na teh niso bile narejene, ne vejo nič o temu in ne samo ta dva, jih je še 30 drugih produktov, bi rekel, razgradnje v jetrih CBD-ja. Se pravi, človek želi imeti čim več CBD-ja, pa ne teh
temu reči, stranskih produktov, ne, ker ne vemo, kako učinkuje, se lahko učinkuje v redu, se ni nič narobe, ampak študije še niso bile narejene na tem področju. Lahko samo še nekaj dodati. Prosim. Ravno na zadnjič na predavanju doktora Milana Kreka spraševala o teh stvari, zakaj se posodkuje, zaradi sveč bi samo dodal, da pri določenih vrstah bolezni ne moremo uporabljati sveč, ker je treba uporabljati oralno, ker naprimer pri pankreasu, tako še misli na okej, je treba uživati oralno, da ne padamo točno tist, kar rabimo, ker drugače oče rektalno ali pa želska hlava najmanj, če ostavljamo češke ostale svečke, zaobidemo določene organe, ne pride do cilja, tja kam bi pač mogli priljati, ne treba pač paziti, ampak lahko pa učinek samega THC, tega, kar se vsi bojijo, ga izničujemo s primernim deležom CBD, ki je zraven, ker CBD je amortizer za THC. Kontrera efektu, ne? To je spet razmerje zelo pomembno. Če je razmerje CBD proti THC od 5 proti 1, se pravi, da je CBD 5-krat več, THC-ja sploh ne čutimo v glavi. Ni tega psihotropičnega efekta, to se treba zavedati. Je pa pomemben, tudi GW Pharmaceutics, ki delajo te preparate, oni imajo razmerje 20 proti 1, se pravi 20-krat več CBD kot THC-ja, ampak THC-ja je prisoten. Zakaj? Ker je pomemben, deluje sta skupaj. Najboljši deluje sta skupaj in optimalno rastlina kot sama na začetku je bilo razmerje 1 proti 1. Se pravi, je bilo enako razmerje THC in CBD. V nizkih, se pravi, do 5%, 5-5, da mreč. Potem pa skozi selektivno selekcijo, se pravi, izbiranje, nekateri so hoteli THC pač za rekreativno uporabo, socialno uporabo, drugi so hoteli CBD, so selektivno to naredili, da se je zviševal procent določenega kanabinoida. Osnova je pa 1-1 in zaradi tega tudi 1-1 je eno od najbolj priporočljivih doziranj za skoraj vse bolezni, za začetek. Pol pa vidiš, a rabiš več CBD, več THC. Samo dan danes THC, žalost v Sloveniji, je še pripovedan. Prosim. Jaz bi vprašal, nek ste omenil, da ima CBD delovanje v črevesu, THC pa obratno, v toče. Ja, to je pri kontrakciji. Pri določenih boleznih hočemo, da pospešimo delovanje črevesa, pri katerih pa je zaželeno, da zaustavljamo. Recimo nekateri, ki preč hitro se jim prebavlja in se ne do konca prebavlja, izberemo enega ali pa drugega. Je pa tako, da tudi spet se kontrira efekt enega drugega. Se pravi, ni rečeno, da če imaš THC s CBD-jem, da deluje tako ali pa drugače, se pravi, da stimulira ali pa zavira delovanje. Jaz govorim, tle sem omenil samo CBD brez THC. Zanima me, samo CBD. Samo CBD, ja. Deluje tako, pač, kot se rekel, kontra THC. Se pravi, delovanje zavira. THC pa pospeši. To je spet odvisno od bolezni, zato je tudi svetovanje zelo, zelo, zelo pomembno, ker vsaka bolezen, in ne samo vsaka bolezen, ampak vsak človek je specifična enota in rabi specifične količine. In kar na enega deluje, ne deluje na drugega. In ena količina za enega je zadosti, za drugega je preveč, za tretjega je premalo. Tako da je treba vsak pri sebi mora to narediti in seveda mora dobiti prave informacije nekoga. Zato tudi mi ponujemo svetovanje, ker je zelo pomembno, da veš, kaj delaš, na prav način začneš in potem pa lahko sam delaš. Ker edino ti, kot osebo, boš vedel, kaj bo delovalo in kako se boš počutil, na meni drugi ti tega ne bomo povedati.